Na lep sončen junijski dan smo se oglasili na domu gospe Sone Eberhard-Čelan in dobili priložnost, da si ogledamo njen vrt, v katerem kraljuje naravni plavalni ribnik. Gospa je po izobrazbi inženir kemije, katero pa je po 20 letih zamenjala za novo strast. Sedaj namreč že več kot 10 let ureja vrtove, predvsem pa skupaj s svojim možem postavlja naravne plavalne ribnike. Tak plavalni ribnik je v osnovi razdeljen na 2 dela. Globlji del je namenjen plavanju, plitvejši del pa je namenjen rastlinam in dvoživkam ter tudi kačjim pastirjem. Lastnico smo pri njenem delu urejena vrta zmotili in jo poprosili za nekaj pojasnil. Kaj za vas predstavlja navadni modri betonski bazen? Ne morem si pomagati, ampak sterilo v prvi vrsti in nič, kar je povezano z naravo, zato ker v takih modrih bazenih je ponavadi vedno en kup kemije, začenši s klorom. Kaj pa za vas predstavlja naravni plavalni ribnik? Meni je plavalni ribnik top, zato ker je to naravno. In ljudje, ki čutimo z naravo in za naravo, nam je to edina opcija, ki nam je sprejemljiva. Zato, ker nam je jasno, da se ljudje lahko kopamo tudi v živi vodi, da nam ni kaj hudega, kadar poskrbimo za to, da ima voda primerno kvaliteto. Ime ribnik ni čisto na mestu, ker v takem ribniku, kot ga imate vi, ni rib, so samo žabe, dvoživke. Drži, ampak ribnik kljub vsemu ostaja, zato ker predstavlja tisto nadgradnjo klasičnega okrasnega ribnika, kjer so sicer ribe bile, v tem primeru pa se ne priporočajo samo iz razloga, ker so iztrebki rib čudovita hrana za alge, ki si jih pa v plavalnem ribniku ne želimo. Opcija obstaja tudi, da so v plavalnem ribniku ribe, vendar v tem primeru pokoristimo močnejše filtre ali pa mogoče ribe na nek način fizično ločimo, vendar to izvedemo na tak način, da vi mogoče sploh ne opazite. Torej, v vašem ribniku ne uporabljate nobene kemije? Ne, prav nobene. Kadar je potrebno, si pomagamo z dodatki, ki so biološke narave, se pravi so prijazni ljudem in živalim. Dobro, hvala.